Nič ga ni veselilo, niti posebno žalostilo. Poln želodec, mirni čakanje, utrujene veke so bili zanj le prividi preizkušenj previdnosti. Vsakdanje drsanje k potoku otroštva je vztrajno načenjalo drobne povezave ranjenega tkiva, terjalo nenadzorovani beg. Jama utehe ni bila nikoli dovolj globoka ali temna, da bi prikrila srčni spor sodnikov utrujenega duha. Prve sodbe so prinašale razburjenje v skromno življenje, dvigovale duha, a ni dolgo trajalo. Leto, dve, morda tudi več, polnokrvna žival se je preobrazila v medlo rutino utrujenega bivanja. Rutina je ugasnila ogenj, zavijanje spremenilo v cviljenje, čas obdalo zidom. Volk samotar je v duši začutil udobje. V naslednjih 100 ali 1000 letih je v stanju polzavesti bil najbližje večnosti. Vsemogočno, bežno, krvavo sladko ga ni zmotilo v zlatem dremežu. Morda bi udobje ledene dobe trajalo še tukaj in zdaj, če se bogovi in demoni ne bi prešerno nasmejali neke večerje na stičišču svetov. Ponavadi se začne z utrikom mira, kančkom raztresenosti, ki se razširi v veliki bog budnosti. Potrebujemo razlog za dihanje, puščanje sledi, čiščenje, krmiljenje izredno. V tisočletju, ko je samotar iskal razlog obstoja, se je iz vsega k njegovim tacam prikotalila pisana frnikola. To majhno barvito nemogoče je nekaj dan ropotalo v njegovi jami, umotilo vid, paralo Odvračal je pogled, spreminjal smer gibanja, se otepal malega vsiljivca. Volk samotar je ponovno lebdel med nebom in zemljo, osredotočen na drobno kapeče Adamovo znanje v srcu.